Spoštovane tovarišice gasilke, tovariši gasilci, cenjeni povabljeni gostje, dobrodošli na današnjem blagoslovu in prevzemu teh dveh naših novih vozil. Kot poveljnik Gasilske zveze Ruše sem zelo ponosen na vsako pridobitev v naših vrstah, tako kot kadrovsko, kot materialno. Iskrene čestitke vsem članom PGD Ruše za čudovito pridobitev, še posebna zahvala pa vsem, ki ste kakorkoli pomagali in sodelovali pri tem uspešnem projektu. Zaradi pridobitve teh dveh vozil bomo pravzaprav v naši občini še bolj varni. Hvala vsem dobrim ljudem, da nam pomagajo in se zavedajo, da si gasilci vozil in opreme ne kupujemo zase. Usposobljeni in opremljeni smo za zaščito in reševanje ljudi, živali in pa premoženja. Prosimo te, blagoslovi ti dve vozili. Blagoslovi tudi ta gasilski dom, vse naprave, naše gasilke in gasilce. Hvala. Beseda mala, a velika, da gore premika. Ruši bregove, zida mostove, sesuva nadutost, rojeva hvaležnost, tlesti prevzetnost, gradi prijaznost. Premalokrat izrečena, premnogokrat pozabljena, namerno zamolčana, preprosta, velika beseda, mala hvala.